Hranilnico je pred skoraj 25 leti ustanovilo 25 posameznikov, ki so slutili, da bo slovensko bančništvo zaradi takratnih nestrokovnih ravnanj zašlo v krizo. Strankam so želeli ponuditi bančništvo na drobno na zdravih temeljih, je ob odprtju poslovalnice v Krškem povedal predsednik uprave. Mi smo mala bančna inštitucija in zato so naše stranke predvsem mali podjetniki, obrtniki, recimo taki tja do 10 zaposlenih, z morda nekaj 100 000 evrov prometa. To je naša ciljna skupina, ki bi jo želeli tudi v prihodnje pravzaprav se na njo osredotočiti in pravzaprav povečati obseg poslovanja. Fizične osebe predstavljajo 2/3 njihovih strank, saj je banka v nekaterih storitvah zanje ugodnejša od drugih, pravi vodja poslovalnice. Hranilnica ima e-poslovanje, glavno vse zadeve, tudi za mlade, študentske račune, če odprejo pri nas račun, jim podarimo 20 evrov in nimajo nobenih stroškov pri nas. Kot družbeno odgovorno podjetje izkazujejo pozornost ranljivim skupinam. Ob odprtju krške poslovalnice so Posavskemu društvu za cerebralno paralizo Sonček donirali 1500 evrov. V teh časih je zelo težko pridobiti sredstva, vse manj je sredstev iz razpisov, tako da smo res hvaležni, kajti prepoznali so nas glede na to, da smo aktivni v Posavju. V društvu je 120 oseb z različnimi potrebami, vseh članov Posavskega Sončka pa je prek 300.